Sem Špela Grošelj. Zaradi natrpanega urnika se v preteklosti nisem zdravo prehranjevala in pridobila na telesni teži. V 4 mesecih sem z Nupo prehrano prišla do željene postave. Nupo mi je pomagal, da sem na praktičen in zdrav način prišla do željene teže in me prepričal z odličnimi okusi. Nupo je vse, kar sem potrebovala.